So, najprej smo peli puncam, potem smo peli mamicam, zdaj pa pojamo babicam. In za njih posebej izbiramo pesmi, gojimo lastne pesmi, večina naših avtorjev priznanih. Se pravi, katere pesmi so recimo take, da bodo tudi gledalci vedeli za nje? No, danes smo zapeli od Braneta Klažarja dve pesmi, Same cvetje se sprehajam in Moja domačija.